Zdaj pa tako, v naš studio sta zdaj stopila dva, ki zihar nimata težav po telefonu rezervirati mize v kateri kod restauraciji pri nas, ali pa takoj dobiti taksi, kar sta lahko dorkolno. Skratka, gre za od teh vrhov. Izjemna imitatorja, člana ekipe Radija Gaga, Aleksander Pozvek in Jure Mosnak, lepo zdrav obema. Živjo. Hvala, ker ste prišla. Najprej, kako sta pa? Kako ste? Hvala. Super. Dober. Ja. Čudovito, vedno. V tej ekipi vedno dober. Vedno dober. Zdaj nema, govoriš tako, kot Aleksander Pozvek ali si... Ali tako, kako je... Ne, veš kaj, zdaj hoče biti vluden, veš, ja. Včasih tle so deloval, ne. Zdaj je prijazen, kaj je prej v zadgovoru. Je pa druga, ne. Pa prideta prav. Drugače rekel. Kako bi Šarc rekel? Dej v mikrofon, da slišem. Ja, kako je, sej, ni bog ve kaj, ne, sej veste, kako je to, neko prideš na Radio 1, ni ne vem kaj, ne, sam če že druzga ni, potem je tudi to v redu. Neki tazga bi res rekel. Ste pa ogromno denarja zbrali, ne, ja. Ogromno denarja, več kot 2 milijona, kolikor bi jaz dal za svoj šov, tako da svaka čast. A bo zdaj ta šov njegov, ali ne bo? A, kaj veš, potem? Da. Kaj, kot Šarec ali kot Pozvek? Deva kot šarc, kako bi rekel Šarec? No, poglejte, ne rad kurim ražnja, dokler zajec teka po gozdu, veste, če bo bo, če ne bo pa ne bo, ne, bilo bi pa dobro. Pocen je. Pa, a pocen pa je? 2 milijona, kaj pa je to? O še 2 milijona pa polni, ne. Ja, kaj bi glede tega denarja rekel Janković? No, kaj se tiče tega denarja, ne, najprej lepo za se skupi, ne. Jaz bi tako rekel, pozdrav pred v bistvu magistratom, celoten projekt, ki ga že sam bedel, približno vedel, da bedel, ti že dobil do Noelu, ne. Dokaj ne smeh, leto so zadnjič lučke, leto so zadnjič ogometi, to vama za leto 2025, vama vse skupi, gre drago so se objeli pred mesti, so objeli eno pazovanje po celom mestu, da oni bojo prezirali v grebeci, lučke. Vak je da smeh, ampak tukaj bo mesoča Ljubljana veliko prišparala. Kaj se tega tiče, bojo šli ljudje lahko da šta do Stožice, lahko za žigo stole, lahko za žradion, lahko tacaje travo. Mi smo dali najgoršo travo na svetu. A ste videli kakšno nacionalno stranje, ko ima kakšno travo? Pije vamo, najgršo, ne. Vredno, 500 milijonov evrov. Sama ruš. Sad tada ruš. To je treba pohvaliti, to je najgršo travo. To je res, u Stožicah je bila, to je evropska tekma. Pa to je bila evropska tekma, to je bila za evropsko prvenstvo. Pa videli ste ulepio, kašete, sad to ni bil... To je bil skor da vaterpolo, to je bil Balaton. Ne? Balaton. Balaton. Smo pri Balatonu, kaj bi Orban rekel na to? Jožka na tu se dom, časno to, kjer ja čudu, ma djuro sad manjo na von kišbordi u kišanti, u karo su tam apala, to će Slovenija kišan, a ste su ke tam. Miha, boš mormo. Skratka, sramota ta, ali? Trava. Ja, on je ok, sramota. Zdaj, imeli smo Jankovića, imeli smo Orbana. Šarca tudi. Ja. Kim Jong-un. Šenji sangde čenči du, kanči di se korio, šenji radio ena, šenji dobro deni, maraton šik, hajte dodo! Super smo. Ja. Hvala vam, Radio ena, da zbirate denar za družine, ki to rabijo. Dejte poslati SMS, pomagam 10, na 19, takoj! A je bilo? Recimo, da je bilo sam, moj prevod gre pa takole, da želak verjetno Severna Koreja ne bo nikoli več prišel. Ja, v južni sem bil. Ej, sicer smo pa ta teden do Slovenije in Pozvek dobili tudi aviona, ne? Dobili smo, Martina Krpana smo dobili. Zdaj, če bi jaz Šarce vprašal, bo kaj ta avion uporaben? Seveda bo uporaben, ne? No, kako? Dajte povedati, kaj je več. No, bistvo je, da bo dosti visoko letal, kaj ti vemo, ne, Slovenija je specifična država, ne, Slovenija je edina država, ki ima take ptiče, ki se zaletavajo v veternice, ne, mi smo edina država, ki ima goloba, ki se zaletava v gabar, ne, tako da bistvo je, ne, da bo letalo visoko letelo, ne, in potem bo uporabno, drugače ne bo. Drugače pa ne bo, pa ta gabar zdrži. Tok enega zaletavanja. Gabar, vemo kakšen je, najbolj uspeva na bogati prsti, ne? Ne? A pa
res, da v preteklosti so Gabr napadali številni škodljivci. Tako da Gabr lahko tudi hitro pade. Župan Besočel Blada rekel, ne. Mi je tukaj, da prišel togo, ne, da lep že smrekco, nekaj je bilo tjena, nekaj je bilo Gabr, pa di Gabr, pa je bilo di Gabr, pa je bilo smek. Gospod Janković, kdaj pa vi nameravate Tino podret? Kaj se tega tiče, kaj se tega tiče, daj pri teba poklicati zav za gozdove. Kaj se pa tiče dotri, mogoče pa dotri je pogrizli. Pa nutri je to rešile, dobro je. Ba je, ne bi bil njegov prvi krog tega Martina Krpana nekje nad letališčem v Cerkljah in ne bi to komentiral Milana Ališić. Aj dobro vol. Ja tukaj vidimo že slovenskega, jasno, Martina Krpana, igre, jasno, do Lutvink in del seveda z Marino Šarcom, Tino Gabr in jasno tudi Roberto Golobov. Ko se bo zdrgodilo, kaj novega ste našim Spartanom, oziroma nekako špartanskim avionom, brez raket, brez bomb, brez metkov in jasno, samo sportik istorijske politike. Ko se zgodi kaj novega, se zdaj trša v crka. Zdravo, gasim. Moram tudi to vprašati, a bi je Rjavc boljši avion zrihtil? Ja, jaz bi zrihtal taga, ka dela, a ne? Kar morate vedeti, to bo en teden bo delal, pol pa konc in bo naredil In bo to to. In bo. Tako pa bo mogel spet nekdo pride cvečke gledat, ne? Točno tako. Pa bo rekel, ja, štartar je šel. Ja, najbolj. Žička, ne? Žička. Aj, koga zdaj le tole vse skupina, kaj spomne? Absolutno. Je, ne? Na Gaga. Sploh ne vem, kaj ne rečem, sploh ne vem, kako bi, ampak, smrt Saša Hribarja letos najbolj klikana novica v državi, mnogo prezgodej. Tako nekako, da sta zdajle prečarala vse to na nek način, ta spomin je prišel ven in to, kaj enega smeha je bilo ob tem, kar sta zdajle tole naredila, je nekaj, kar bi še kar nekaj časa poslušal. Tako naprej, koliko vama manjka? Ul, a veš, da sem prav zdaj sem užival, ko sem to počel in ko sem videl Jureta, pa kaj not padel, to mi res noro manjka. Tako da ja, letošnje leto je imelo ful plusov, pa en velik minus. Velik minus. In ful ga pogrešam. Res ful. Kar se jaz sam osebno želim, pa mislim, da bi se tako veliko ljudi bi se strinjali, je, da tisti, ki se bili zraven, da ne glede na to, pustimo zdaj ali Gaga ali kakorkoli drugega, da ta talent, ki ga posedujete, ta talent, ki ga imate, da pač ga širite pa noste naprej, pa ne vem, nastopate pa to počnete še naprej, ker se mi zdi, da je to res neki fantastičega, kar je prišlo ven, saj jaz ne vem, da bi kdo prej to počel in tako naprej iz Radija Gaga, no. Tako da... Tak način sigurno, ne? Ne, ja. Tako da, hvala vama, vse dobro. Hvala za povabilo. Vse dobro v 2024. Zdaj pa ali s kakšnim novim likom še, ali pa sta starimi naprej. Pošlo, brez skrbi. Jure Masnak, Aleksander Pozvek. Vsem ostalim pa pomagam, 5 pomagam 10 na 1919. 28-urni dobrodelni zahvalaton. Pošli SMS. Pomagam 5 ali pomagam 10 na 1919.